Čau, folk, Manca in Maja tukaj in danes bova za vse vas pripravila en čist poseben video, zato ker sva pač ženska moč neki kanala, ne? In kaj bova delale? Za en dan bova zamenjala identiteto, tako da bom jaz Maja in Maja bo jaz. Ker nasplošno imamo že ful različne karakterje, pa stil oblačenja vse to in po moje bo ful cool, da vidimo, kak je v koži ena od druge, ne? Si radi? Ja, ajde, ti si prva. Ok. Smo v moji lepi sobici, tukaj živim s svojo sestro Kuti in Manco bomo zdaj tle preobrazili v moje cote. Dala ti bom ene par več stylingov, zato ker včasih se jaz počutim, da sem bolj tako malo bolj cozy, včasih bi rada bila malo bolj zrihtana pa elegantna, tako da ti boš danes dobila več stilo in bomo videli, kaj bo najbolj primerno. Okay? Ok, jaz se ful veselim. Pridi. Ok, to je moja nova pridobitev, tako je svečana oblekica, to je še ena malo lepša za jesenske dneve. To je bolj udoben puloverček, potem imamo en džeki, ki itak ne sme manjkati, ena srajčka za večerne večerje, srajčka. Potem imam tlele še eno jopo, ki je še malo bolj taka, recimo še te dve srajce, če ti dam. Ok, včasih nosim tudi trenirke, tako da mogoče to sprobaš. Pa dobro, koliko cun imaš ti? Še eno tale. Evo, še to srajčko ti dam, pa še tole le mucko. Ok? Ok. Ti kaj všeč? No, dej, skipi na posto. Wow, ok, to ti ful dobro pa še, ki imaš res fino postavco, pa ok, ta listek damo noter. Po moje daš lahko še špegle dol, ker jaz jih zdaj trenutno nimam. Pa lase ti bom tudi spustila. Ok, laski zdaj štimajo. Po mojem še to uro damo dol, da bo malo bolj, ja, tako clean. Bleščice rabijo uhančke. Te ti bom dala, ker so taki bombastični. Princesa za en dan. O, so ti težki? Ker to je 50-kratno zlato, pa veš, se ne, 3 evre. Kako se bo počutiš v tem? Pripravljena za žurat. Idemo! Ne se pa moje, mislim, ful dobro zgledaš, sam to je res bolj za zvečer. Pa glede na to, da bo še moja opravila dan spočela, boljš, da smo v nečem bolj tak cozy, ne? Ok, cool, jaz sem cozy. No, ampak ne moreš biti Maja, če nimaš še tele mucke na sebi. Jaz to zdaj skozi nosim, kam je ful fina, kaj je taka mehka in hkrati topla. Pa to se mi zdi, da tudi, če imaš trenirko, ti pač naredi tak malo cool stil, ne? Nisi tako za doma, ampak si... To je ena sugar mama, se poslizam. Ja, evo. No, ampak predtem pa nujno rabiš še malo make-upa. Wow, da vem, kako se te make-up artisti počutijo. En roza rdeč lipstik. Ta se ti bo mogoče malo tako limal, ampak je fin zato, ker se sveti, pa ti bo poudaril to jakenco. Me naredi... Imamo okus po kaj? Ja, po ničem ne gravžnem. Evo, in to je to. To je Maja zdaj. Halo. Hej, čau, folk, ki sem Maja. Napišite spodaj v komentar, kako vam je všeč. Ja, zdaj pa gremo delat to, kar jaz delam. Kaj pa jaz sploh delam? Že vem, kaj delam. Hodim na faks, letos imam še absolventa, zato je moje glavno pravilo pisanje diplome. In zdaj mi boš ti pomagala pri tem. Jej. Zdaj grem pa res diplomo pisat. Čau, folk! Jaz sem zdaj tukaj doma in v bistvu sem se odločila danes, da začnem pisati diplomo. Držite pesti! Joj, kako bi dala pa naslov? Ful sem se zmatrala. Kuti, ja greva jest! Evo, zdaj sem pa v moji sobi in zdaj je čas, da Maja postane jaz, Maja. Končno! Ja, jaz sem ti zdaj tukaj pripravila par oblačil. Ok. In tole je zelo cool majca. O, basic črna majčka. Zelo cool majca. Srajca, ker itak nisi jaz, če nimaš srajce. Ok. Ful coolske kavbojke in pa tile coolske štumfke z limonca. Limonica, o to mi bo všeč. Ja. Pa še, čaki, dodatki. Imam tukaj še uro in pa verižico. Ok. In pa seveda ne smemo pozabiti na ključni element. Pirs v nos. Pirs v nos. To je to, greš probat? Zakon, grem. Grem, ok, hodno, ko mi čakam. Jaz tudi. Jo, jo, evo me. Naj, se ti paše, mislim. Mi? Lahko bi furala to po moje. Pač tako, dosti je res tak... Hlače so zelo na široko.
good life, a veš. Ja. To manj se skozi govori. Ok, kaj pa zdaj? Naslednji styling? Ne, to je to, jaz ne kompliciram. Huh? Mislim, ponovat sem z umare zlečem, pa to je to. Ok. To je to, ti si manca, bro. Kaj grem pa zdaj delat? Zdaj greva pa dostavljati hrano po Ljubljani. O, oh, Madonna, furam po Ljubljani. Ja. Yeah. Se veseliš? Yeah, yeah. Cool. Pa kva je ta muska, stari, bo kaj ali ne bo? Stari ta hrana, kva smrdi. Kaj to folk žre? Dej mi že zeleno, no! Mi bo spet težil, da je mrzla hrana, pa sem pa izkrival, kaj? Ringa, ringa, raja, manca pa nagaja, hrana pa priteče in jo na tla pomeče. Taka ruzaka še v osnovni nisem imela. Ja, zdravo, hrana tle. Kje pa ste vi? Drug štuk. Dejte prijedolno. Ja, imam me glih nekaj kolen boli, pa ne moram hoditi po štenga. Čau, folk, to je to za danes. Kako ti je bilo všeč biti manca za en dan? Ja, pač cool je, ful je tako gangstersko se počutim, pa... Pač ja, malo sem tako, ne. A veš, to. Je, yeah. Ha. Ko, to nisem jaz. Ti si bolj taka ta prijazna sorta, ja. Ampak ne, ful je posebno, pač res nisem še bila tako, malo so mi prevelike hlače, ampak... Tako je, to je stil pač, tako aha. Se nos. Ok, ja. Kako hodiš pol? Ja, počas, počas. Kak je lopet, eh? Ful toplo in udobno na nek način. V bistvu sem dobila neke take nove kretnje, ki nisem vedela, da jih imam do zdaj. Tako no, ful si razgiban pa človek. Pa šminkica je ful paše, to pa morate povedati. Ne? Tako da folk, jo, ej, če vam je bil ta video cool, ga nujno lajkite. Komentirite. Nekaj lepega, moraš še reči. Nekaj lepega komentirite. Pa subscribite se na neki neki kanal. Čau. Čau. Ljubčke pošli. Mua, folk. We'll be right back.